pomurskem dnevniku. Sledovi pozebe in toče. Odvzem vozniškega dovoljenja. S poslancem o posledicah arbitraže. Veliko polano ogrele klape Šufit. Vreme, jutri bo sončno in vroče. Drage gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni, spremljate Pomurski dnevnik. Letos aprila je marsikje v Sloveniji že drugo leto zapored pozeba skoraj popolnoma uničila pridelek. V dveh nočeh so temperature padle pod -5 stopinj, cvetovi jablan in vinograda so pozebli. Takrat so pridelovalci le upali, da bo ostalo vsaj nekaj pridelka, a so bile napovedi strokovnjakov žal točne. Sadovnjaki so ostali brez jabolk. In tu so še druge vremenske tegobe, ki pestijo kmetovalce in pridelovalce. Pred dnevi toča, v teh dneh pa ekstremno visoke temperature, ki bodo razpolovile pridelek, kjer ni namakalnih sistemov. Ko so letos aprila jablane najlepše cvetele, so vremenoslovci napovedali temperature pod -5 stopinj. Sledil je boj za pridelek. Tudi Ivo Trstenjak iz Tročje vasi se je takrat dve noči trudil obdržati cvetove na ekološkem nasadu jablan. Dva nasada orošujemo, tam, ki je možnost. V tem, ki te možnosti ni, tu pa segrevamo zrak z napravo, ki je prav za to namenjena. A kljub vsemu trudu so že v naslednjih dneh cvetovi odpadli. Pozeba je prizadela tudi vinograde. Sledile so prve ocene škode, ki so pokazale, da je pridelek več kot 90% uničen. In res, le jabolko ali dve na vsaki jablani nam danes pokaže Adam Novak z Goričkega. Ja, vidi se iznakažene plot, v ene strani preneho zrastjo, sploščene, ko sploj najtipično za Junogold. Adam, ki je mladi prevzemnik kmetije drugo leto, se ravno v tem času bori z naravo. Narava nas zdaj že drugo leto zapored bije, ne? In to se nam tudi se nam pozna. Ne? Letos, ko bi mogli največ, zdaj kot mladi prevzemnik Adam, ko je, največ vlagati v investicije, pa nekaj naprej iti, ne? Nazaj drugo leto zapored malo dostavlja. Izpad pridelka bo občuten. Na 7 hektarjih v dobrih pogojih naberajo več kot 450 ton jabolk. Letos bo le nekaj malega za sok. Prvovrstnih jabolk ni. Zeleno je v tom nasadi, konkretno čez 95% pridelka. V ostalih je nekaj malo ostalo, to je kakih 3-4% katastrofa. Pa že drugo leto zapored isto. Kljub temu, da pridelka ni, skrbijo za nasad še naprej. Škropljenje, košnja in ostalo, kar zahteva dodatne finančne stroške. Ob tem so zaprosili tudi za dovoljenje za oroševanje. Proti neusmiljeni naravi se poskušajo zavarovati na več načinov. Razmišljamo, pripravljamo že z našo svetovalno službo dokumentacijo. Upamo, ko bomo naslednjo leto uspeli kandidirati na razpise. Ne vemo še, kako da poteka razpis, ko je vse še v priprave, pa drugo ne ostane. Sad smo zavarovali prav te toče, ampak nič ne podmaga prav te točna mreža, če nam pozeba vzame vse. Poleg tega še sušo, tako bomo namakalni sistem istočasno naredili. Kot je lahko pričakovati, v tem tednu bodo tudi visoke temperature to malo, kar je ostalo, poškodovale. Nekoga sigurno tudi prizadene. Ne pa v takšne mere, zato ko je uvesek čisto mali, če vidimo tu nazaj 1 do 2 jabolki na drevu, tako na debelino ne da vplivo, so pa možni ožige vse stvari. Mogoče tudi odpadanje zaradi slabe zavezanosti plodov. Pozeba toča sedaj še suša. Le čas bo pokazal, koliko sadjarjev, vinogradnikov in ostalih pridelovalcev bo ob vseh teh naravnih katastrofah še vztrajalo. Varnost v cestnem prometu je zelo pomembna. Zaradi hudih ali pogostih večjih nepravilnosti v prometu nam lahko oduzamejo vozniško dovoljenje. Vendar pa nam zakonodaja v takšnem primeru daje drugo priložnost. Za pojasnila in napotke glede tega je z nami Matevž Kmetec iz pravne pisarne Pogodba 24. Pozdravljeni. Pojasnimo gledalcem na začetku, v kakšnih primerih nam sploh grozi oduzem vozniškega dovoljenja. Do tako imenovanega odvzema vozniškega dovoljenja pride takrat, če si v roku 2 let naberemo prometnih prekrškov z 18 kazenskimi točkami ali je voznik začetnik z 7 kazenskimi točkami. Lahko pa pride do odvzema tudi, če storimo en hujši prometni prekršek, ki ima za sankcijo tolikšno število kazenskih točk in v takšnem primeru lahko pride tudi, oziroma pride tudi do takojšnjega začasnega odvzema vozniškega dovoljenja.
Včasih je dovolj denarna kazen, pa kakšna grožnja, včasih pa tudi to ne zaleže. Začasno odvzetje je lahko tudi tako na tapeti. Lahko nam je žal, prepričani smo, da nas je izučilo, kaj pa lahko vseeno takrat storimo? Če nam je bilo takoj odvzeto začasno vozniško dovoljenje, v tem primeru lahko vložimo na sodišče predlog za vrnitev začasno odvzetega vozniškega dovoljenja. K temu predlogu moramo priložiti tudi zdravniško spričevalo po opravljenem kontrolnem zdravniškem pregledu. In če bo sodišče odobrilo našemu predlogu, v tem primeru nam lahko vrne začasno odvzeto vozniško dovoljenje vsaj do trenutka, da bo pravnomočno končan postopek o našem prekršku. Kaj pa, če nam sodišče že izda sklep o prenehanju veljavnosti vozniškega dovoljenja? Še imamo kaj možnosti, da dovoljenje obdržimo? Da, v tem primeru nam pa daje zakonodaja drugo priložnost v obliki odloga odvzema vozniškega dovoljenja. In če bomo predlog za odlog moramo vložiti seveda v 15 dneh po pravnomočnosti takšnega sklepa, ki smo ga dobili od sodišča. In če bomo v preizkusni dobi, ki nam bojo določilo sodišče, to bo med 6 in 24 mesecev, če v tem obdobju ne bomo storili hujšega prekrška oziroma večjega prekrška, in če bomo opravili vse dodatne obveznosti, ki nam jih bo naložilo sodišče, potem bo sodišče na koncu odločilo, da se nam vozniško dovoljenje vrne oziroma da se odloži izvršitev prekinitve. Kakšne pa so tiste dodatne obveznosti, ki jih še lahko naloži sodišče? Sodišče nas pošlje na program usposabljanja za varno vožnjo, lahko nam pa določi tudi katerega od rehabilitacijskih programov ali pa kar kombinacijo obojega. Rekli ste, da po nekaj mesecih sodišče odloča, na podlagi česa se potem sodišče odloči, če nam vrne vozniško dovoljenje? Sodišče potem presoja našo osebnost, naše življenje do storjenega prekrška, potem naše ravnanje po prekršku, stopnjo odgovornosti in pa okoliščine, v kateri smo ta prekršek storili. Potrebno je kar nekaj teh prekrškov, da nam potem dejansko tudi odzamejo vozniško dovoljenje, tako da upam, da se teh čim manj pripeti na slovenskih cestah in slovenskim voznikom. Hvala, da ste bili v našem studiu. Hvala za povabilo. Po hišni preiskavi v območju Gornjih Petrovec so policisti pri enem osumljenem zasegli orožje, pri drugem konopljo. Zoper osumljena so podali kazenske ovadbe. Policisti policijske postaje Gornji Petrovci so v začetku julija na podlagi odredbe sodišča opravili hišno preiskavo pri občanu iz območja Gornjih Petrovec. Med preiskavo je bilo najdenih in zaseženih več kosov orožja in streliva. Po vseh zbranih obvestilih bo zoper osumljenega podana kazenska ovadba zaradi posedovanja orožja. Istega dne so policisti opravili hišno preiskavo še pri drugem občanu, kjer so v rastlinjaku našli in zasegli 30 sadik rastlin zelene barve, konoplje, višine do 260 cm. Po pridobitvi strokovnega mnenja bo zoper osumljenega podana kazenska ovadba zaradi posedovanja droge. Konec junija je mnoge presenetila odločitev arbitražnega sodišča. Medtem, ko smo v Prekmurju marsikaj obdržali, smo obenem več kot 100 hektarjev zemlje izgubili. O izgubah in pridobitvi arbitraže, o pomurskem zakonu in potencialni predsedniški kandidaturi smo se tokrat pogovarjali s pomurskim poslancem. Zaradi nekih napak v preteklosti, ko smo bili še Socialistična republika Slovenija in Socialistična republika Hrvaška in tako dalje, smo naredili kar nekaj napak, predvsem kar se tiče katastrskih občin in zaradi tega je žal Prekmurje izgubilo okrog 600 hektarjev ozemlja. Edina pravzaprav svetla točka je ta, da so ljudje v mirišču ostali na naši strani. Veliko so si sami za to prizadevali, bili vedno na volilnih imenikih in tako dalje. Potem pa seveda, če greva po kopni meji navzdol in tudi, kar se tiče dostopa do odprtega morja, rezultat ni takšen, kot je takratna vlada pod vodstvom gospoda Boruta Pahorja pred tistim referendumom ljudem govorila in obljubljala, da bomo imeli neposredni stik slovenskega teritorialnega morja z odprtim morjem, da bomo to dobili. A tega nismo dobili.
Celoten pogovor s pomurskim poslancem Jožetom Horvatom si lahko ogledate v današnji oddaji iz našega studija. Minulo nedeljo se je v Prekmurju začel največji poletni festival v severovzhodni Sloveniji. Drugi dan so v Veliki Polani navdušili Klapa Šufit. Množice obiskovalcev so ogreli s svojimi prepoznavnimi skladbami, kot so Nadiraj moj ljubav, Ponoče, Dalmatinci. Klapa Šufit je dosegla že mnoge uspehe na festivalih, pa tudi na svojih samostojnih koncertih ali v družbi drugih klap in glasbenih estradnikov, ter spadajo v sam vrh dalmatinske glasbe. Na oder so večer pred Klapa mi stopili še člani skupine Energy. Oglejmo si utrinke včerajšnjega dogajanja, ki so izbrali kolegi spletnega portala sobotainfo.com. Ne diraj moju ljubav, ne diraj moju ljubav, previše je suza bilo v životu. Jesam li još sreća tvoja, ili si me izdala? Teške su riči te, da nisi za mene, da nikad ne. Delavci so odločni, ne bomo mižali in ne bomo tiho. Katero pomursko podjetje v zadnjih zdihljajih, preberite na www.sobotainfo.com. Mi pa si med tem oglejmo še kratke novice. Vremenoslavci že nekaj dni napovedujejo visoke, kar ekstremne temperature. Najhuje bo ravno v naših koncih. Preverimo, kakšno je napoved. Danes je bilo sončno in vroče. Opoldne smo v Krajinskem parku Goričko namerili 30 stopinj, v Lendavi 33, v Murski Soboti in Radencih pa 32 stopinj Celzija. Jutri bo pretežno jasno. Zvečer lahko ob meji z Avstrijo nastane kakšna vročinska nevihta. Najnižje jutrene temperature bodo v Murski Soboti 21 stopinj, v Mariboru 19, najviše dnevne pa se bodo v Murski Soboti in Mariboru povzpele do 35 stopinj Celzija. V četrtek in petek bo pretežno jasno in zelo vroče. Temperature bodo v četrtek dosegle 37 stopinj, v petek celo 38. 37 stopinj sončno vreme bomo imeli tudi v soboto. O vročini in posledicah takšnih vremenskih obremenitev na ljudi, živali in na rastline si lahko ogledate v jutrišnjem pomorskem dnevniku. Toliko za danes. Lep preostanek dneva vam želimo. Srečno! Thank you.